Domen, prvo, najlepša hvala za povabilo. Jaz sem vedno, vedno vesela, ko dobim povabilo iz Slovenije. Ne? Kot veste, jaz živim v Švici. Verjetno to nisi povedal. Ja? Imam 3 otroke, tako da vem, kaj je to, kaj to pomeni biti na meji in kje se ujeti, da uidemo tej izgorelosti. Hvala za vse krasne prezentacije, sem zelo vesela. In vidim, da ste zbrali takšen dober tim, da smo ujeli vse nivoje, mentalno, fizično, tudi spiritualno je pomembno, a ne? V glavnem, v funkcionalni medicini smo že malo slišali, jaz bom mogoče malo dodala, kaj bom spustila, kaj je že bilo povedano. Imam tukaj uro, tako da ne bom predolga. In bom probala tole šerat, kaj sem pripravila, da jaz najdem. Tako. Čakajte. Zdaj moram jaz sam iti na začetek. Tako. V glavnem, jaz bom tudi zdaj malo stresa iz vidika funkcionalne medicine, in tukaj je že bilo lepo povedano, a ne, v bistvu ta os, ki je zelo pomembna. Ne. Jaz sem probala neko to malo prevajati, ne, danes jutraj in sem rekla tule ne HPAO, sem rekla HHAOS, ne, kot je ta hipofiza, hipotalamus, adrenalne žleze, ki je zelo, zelo pomembna. In ko to razumemo, marsikaj lahko tudi si pomagamo, kar smo že slišali, zato jaz se tukaj ne bi preveč ustavljala. V glavnem, ta cena, tukaj vidite, fight, flight and freeze, ne, to je še ostalo v gleščini, ampak zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker v bistvu se to zgodi zelo avtomatsko, zelo hitro, zelo avtomatsko, v sekundah pride do ta hipotalamo, sporoči hipofizi, da se dogajajo stresne situacije, in takoj gre to impuls po hrbtenjači do adrenalnih žlez, ne, do korteksa adrenalnih žlez in izloči se noradrenalin in adrenalin se takoj sprostita. Prvo se izloči adrenalin in noradrenalin, ampak se tudi zelo hitro razgradi. Šele kasneje, malo počasneje se izloča ta zelo znani kortizol. Ne. Kadar prije do tega stresnega dogodka, ne, v bistvu, kot sem rekla, gre direktno do adrenalnih žlez, vendar je ta neokorteks, ne, ta sprednji del možgan, v bistvu pa je malo v ozadju, ni prekrvavljen, ni impulza za to logično procesiranje. Kar se bom jaz malo dotaknila, mogoče tudi, kaj se sedaj dogaja v svetu in zato se mi še zdi taka odlična priložnost, da govorimo sedaj točno v tej situaciji v stresu in izgorelosti. Kaj vidimo tudi ali na televiziji, ali včasih tudi mogoče v obnašanju ljudi, v nasilju mogoče, ko se dogaja malo več, saj vidimo sedaj, je prav zaradi tega, ker rezultira v paniki, ker ni prekrvavitve, ker ni signala, dovolj signala v ta frontalni korteks in prije do nelogičnega procesiranja lahko. Ne? Okay. In zakaj je pomembno, da razumemo vse te kemikalije, ne? Adrenalin, noradrenalin, ne? Kortizol. Zato, ko je prav ta anksioznost, stres in strah, ne? Nas je strah. Strah nas je, da zbolimo zdaj recimo v tem času. Je v bistvu so zelo prisotni sedaj in lahko vodi to v dolgotrajne posledice. Zato je dobro, da smo še vsaj v tem času zelo vsi pozorni, ker to lahko rezultira kasneje v kronične bolezni, v slabšo zdravstveno situacijo populacije in je dobro, da se tega zavedamo. Ne? Tako kot sem že rekla, je pravkar svetu veliko izzivov za to boleznjo, socialno izoliranost, finančno nesigurnost, smrtjo, ne? Ki se lahko kasneje pokaže kot te kronične bolezni. In kaj nas zgodovina uči? Ne? Zgodovina nas uči recimo, ne, ljudje, ki so bili v karanteni, ne, med SARS okužbo recimo v Torontu, so občutili višji psihološki stres, depresijo.
to postravmansko stresno motno, ne, ki je bila že večkrat omenjena danes, ne, tudi po končani epidemiji. Ne, tudi po končani epidemiji. Naravne nesreče isto. Večja depresija, anksioznost, podstravmanske stresne motnje, izraba substanc, dovoljenih, nedovoljenih, ne, alkohol, droga. Vse to se poveča že med in še potem, dolgo potem. Ne, in včasih je zelo težko tudi uiti iz te zanke. A ne? Tudi recimo leta 2008, ko je borzni market padel, ne, je bilo več samomorov, ne, to je tudi stres. Več samomorov med moškimi v Evropi in Ameriki. Pa spet tukaj smo, kaj se zdaj dogaja. Ne? Ta finančna varnost, izguba službe je tudi povezana z poslabšanjem mentalnega zdravja, nespečnostjo, stresom in splošno poslabšanje zdravja. Ne? In tudi, kot so že prej predhodnice lepo omenile, vse to vpliva pa izredno na naš imunski sistem in seveda odgovor na bolezen. Ne? Kada smo mi pod stresom, naš imunski sistem ne deluje. In zato je zelo pomembno, da v tem času se tega zavedamo in da najdemo že zdaj takoj pot iz tega ven, kako mi dojemamo stres. Ne? Tudi to je bilo zelo dobro povedano, zaradi tega, ker takrat, ko bomo mi umirjeni, ko bo naše adrenalne žleze v optimalnem delovanju, bo tudi naš imunski sistem boljši. Samo boljše spopadalo z vsemi boleznimi in prav tako z virusom. Ne? In kaj je? Ne? Vprašanje je ta vzdržljivost. Ne? Ta vzdržljivost, kaj mi želimo? Ne? Ali smo dovolj fleksibilni za to prilagoditev in preživetje v našem okolju? To se zdaj velikokrat se veliko govori in so tudi veliko študij tukaj sem nanizala. Ne? In je res to se moramo vprašati, kako smo prilagojeni za preživetje v tem okolju. In zakaj seveda je, zato ko manje fleksibilno telo, počasneje se prilagaja, manjše preživetje, sposobnost preživetja v okolju. Ne? Tako nas tudi zgodovina uči. Ne? To sem pustila v angleščini. Ne? In the darkness, any amount of light we can shine will be brighter than it ever would be otherwise. To se pravi v temi, ne? Kar se zdaj dogaja, vsaka lučka sveti bolj svetlo. Tako da. Kaj naredimo, ne, pri prva stvar, recimo tudi v tej situaciji zdaj, pri povečanem odzivu adrenalne žleze, to pomeni, ko je stanje, ko je kortizol povišan, recimo, ne, in tudi ko že pada, ne, pomembna je krivulja, kot je bilo že povedano, zelo pomembno, da je poiščemo pomoč, če je potrebno, kakršnokoli, tudi zdravniško, če je potrebno, te socialni stiki, ne pozabimo na njih, ne pozabimo na to druženje, kot ga imamo mi danes tudi, ne, in tudi video, klici in karkoli za družino, za prijatelji, zelo, zelo pomembno. Meditacija, dihalne vaje, bom poudarila recimo te dnevnik, HeartMath, tehnike emocionalnega sproščanja, grounding, da smo ozemljeni, kako se reče, ne, da gremo gremo včasih tudi če je malo mrzlo okolje, da gremo malo tudi bosi na travo, ne? Zaradi tega, ker elektroni nas bolj zaščitili in nam in deluje kot antioksidanti, isto kot v bistvu, ko če bomo vzeli kakšne tablete, vitamine in razne dodatke, ne? Vaje tresenja, odlično, poznate, jaz to z otroci vedno rada počnem, ker pa njih kakšno dihanje malo težje upeljam, ne? In te vaje s tresema, ko tresemo roke, celo telo, v bistvu v ritmu in se potem ustavimo, v bistvu začutimo energijo in istočasno zelo hitro se zmanjša tudi kortizol. Potem so še posebne vaje, ki treniramo vagalni živec, povečanje oksitocina, tako kot mi sedaj delamo. Oksitocin se poveča tudi
če tatamo naše živalce pri objemanju, pri druženju. Ne? Zelo, zelo pomemben hormon in ga ne smemo pozabiti. Objemi, objemi, objemi. Tudi sami sebe sedaj, če je potrebno. Ok, zmanjšanje, ne, kot je že, ne, tem elektromagnetnem osevanju, predvsem zvečer in predvsem tudi zjutraj, da takoj ne užgemo račun, telefona, kako bi rekli, ne, da ni prehitrega tega odziva, prehitrega dviga kortizola. Ne, da še dodatno, ker elektromagnetno osevanje lahko povečuje kortizol. Ne, da še na dodatno ne spodbujamo, kadar smo v tej prvi fazi, ko je ta kortizol visok. Ne? Okay. Zdaj, jaz v bistvu sem hotela to malo preveč govoriti in zdaj je ostalo v angleščini, ker sem mislila, da jaz več ko, da bom v 10 minutah, bo tukaj konec, ampak nič hudega, bom jaz tako govorila v slovenščini naprej, zaradi tega, ker sem imela to srečo, da so predhodnice že tako dobro povedale in jaz mislim, da imam še 5 minut, a ne, Domen? A še imam? Tako, zdaj smo si malo vzeli podaljška, tako da če si vzemeš par minut, mislim, da se bomo vsi strinjali se dobro. Okay. Da, da. Okay. Lepo prosim, pravi, z veseljem. Ja. Tako, z moje strani. Mislim, da ga še imam, a še a nimam. Ok, vagalni ta živec. Pardon, ne, seveda in samo naprej, Tina. Ja. Ja, zdaj, jaz sem šla malo hitreje, ker so tako lepo že prej pokrile tudi to situacijo, a ne? Ok, neurosvagus, vagalni živec, ne, gre po tih pohrtenjači in užičuje lepo celo našo tudi trebušno votlino in je v bistvu aktivira, kadar je v dobri formi, v dobrem tonusu, gremo takoj v parasimpatično stanje. To je pa stanje regeneracije, to je stanje rasti, to je stanje in nismo v izgradnji, smo v gradnji telesa. Recimo, te mali heki, kot so recimo sam mrzla voda, recimo, seveda, hladen tuš lahko recimo jača. Ti mali stresori nas delajo bolj močne, bolj fleksibilne. Ne? Tudi obraz lahko recimo trikrat z mrzlo vodo, tudi to pomaga recimo. Pa smejanje, pa petje, pa grgranje, ne? Zelo spodbuja ravnanja ta vagalni živec. Meditacije, seveda zelo pomembno je črevesje, izrednega pomembna, tukaj izvira zdravje, vedno začnemo najprej v črevesju, šele na to gremo na adrenalne žleze, na ščitnico in tako naprej. To se pravi joga, ritmično dihanje, to se pravi, lahko imamo to skver, to se pravi to škatlo, 5 vdihov, 5 zadržimo, 5 izdihov, 5 zadržimo. Kaj je meni še posebej všeč, je dihanje 4-7-8, 4 sekunde vdih, 7 sekund zadržimo, 8 sekund izdih in zakaj? Zaradi tega, ker z vdihom aktiviramo simpatični sistem, z izdihom aktiviramo parasimpatični umiritev. In kadar je daljši, gremo spet v stanje balansa, gremo v stanje umiritve. Ne? In lahko se uležemo tudi na desno stran, kjer ta neurosvagus uživčuje tudi jetra in tudi to nas umiri, recimo predvsem, kada smo pa zelo utrujeni in kada ničesar drugega ne moremo, lahko tako počivamo. Ne? Ok, oksitocin sem omenila, kad je meditacija, ne, dojenje, kužeki, ne, muce, vse to tudi vpliva na oksitocin, na povečan oksitocin in s tem boljše razpoloženje. Oksitocin je hormon ljubezni in je zelo, zelo pomemben. Ne? Ok, to smo že tudi omenili, tukaj bom jaz šla vse hitro, recimo kadar je povišan kortizol v prvi fazi, dobro kvalitetni vitamini, zelo pomembni B vitamini, C vitamini, magnezij, esencialne maščobne kisline, kot smo rekli, omega-3, ne smemo pozabiti na omega-9, cel spekter, adaptogene ste omenjali, jaz jih sam bom imena dala, ashwagandha, ginseng, rodiola, sveta bazilika, odlična za zvečer, tudi lepo vpliva na ščitnico za umiritev, lahko tudi čaj. Ok. In vse se začne v možganih, ne?
Tukaj zdaj rečemo, kako mi, kako ta ritem, ne, in zelo pomemben je, da imamo dovolj kisika v možganih, da je dovolj prekrvavitve, izrednega pomena, seveda, zdaj smo pa spet tam, nekaj jenje, telovadba, krvni sladkor, ta neurofeedback, masaže in tako naprej. Kar bi jaz zaključila, tole vam moram dodati, ne, zdaj sem 10 minut mislim. Tole moram dodati, te mitohondriji so bili omenjeni, jaz jih obožujem, jaz vse delam okoli mitohondrijev. Zakaj? Zaradi tega, koliko imamo mitohondrije, koliko so zdravi, takšna je naša energija in takšno je naše zdravje. Tukaj nekaj dodatka, Q10, karnitin, zelo pomemben, pazimo pri veganih, alfa-lipoična kislina, N-acetilcistein, glutation, ne, kar lahko oboje, B-vitamini, NADH, spet esencialne maščobne kisline, kurkumin, PKQ, pa ta intermittent fasting, pa cold exposure, to se pravi to ti mali stresor in tudi savne in tako naprej. Jaz zdaj ne bom šla naprej, zaradi tega takole končam. Lično, kot je že bilo omenjeno, pojdite na sonce, takoj zjutraj, ne, zelo, zelo pomembno. Tudi te luči, te budilke, ki nas budijo svetlobo, zelo naravnajo naš živčni sistem in hormonski sistem. Tako da, hvala lepa, sem jaz to hitro zapela zdaj.